za okvirja kliče, kakor sadež zrel. Težko že čaka, rad bi jo objel. Je šlo kar neki življenj, ko si oči na njej pozabil. Ampak si vedel, da jo boš srce povabil. Da bi narisal barvito melodijo, ji srce odpel, jo iskrivo rad imel. Poglej zdaj, otroke zmešane, glej nas, kolik nam dober gre. Ko eni služijo, drugi zapravljajo, se rodijo in postavljajo. Ona s tamo, ti pa z njo, objame te, poljubi in... Na veličan minljivih resnic včasih obsedi, a za ljubezen se še kar borim. Zato te prosim, prijatelj moj, če sam govorim, laše tist, kar mam zgubim. Več smo dosti za Slovenijo, ker smo za žur, ker smo potencijali, za šport. Več ustvarjalnosti, zdravo in kulturno, za več radosti, za lepšo prihodnost. Ker znamo in zmoremo, ker smo najboljši. Za nove izzive, že letos. Več mladosti, za prihodnost. Več mladosti!